Tai tradicija, tradicija, tai spažiau pasakyti, kaip ir mes, tradicija nerišuje, visi čia zelo močno nakoma, kad nerišuje, smo mili zelo tradicionalno močne fare, tu tradicionalno močna društva, što vrejansko se tukaj mora pohvaliti in se lahko izključuje, ampak imamo primere, kjer tudi društva usihajo, da zato bi živelo samo na tradiciji in ne na vsebini, ker pa vsebina, če vsebina, potem tisto ostane. Tako da z tega vidika bomo še poskrbeli. Kaj se kot ostalo tiče pastoralnega življenja, no to pa lahko rečem, to je za vse naše župnije v naši škofiji. Zdaj mi spet morda bo kdo zamiral, ampak tukaj ni kritika, pa sploh niti na obsodba, ampak naš veliki konkurent, če smem tako reči, ni najlepša beseda, vendar naš veliki konkurent je šport. Šport jemlje otroke iz družin in iz skupnosti, kadarkoli, kjerkoli in kakorkoli. Šport ne gleda nekomu v obraz. Morda odpuščajo otroko na Božič in Veliko noč. Pa niti na Veliko noč letos nekatero niso odpustili. Tako da šport ne gleda ali nedelja ali praznik, kakorkoli. In seveda, v športu pa tako ne, moraš biti in tako dokud nam zmanjka neko otrok, zmanjka mlad, zmanjka družina, kakorkoli. Ponavljam, ne mi ni zaradi števila, ne, jasno. Ne vedo tega, jaz če imam cerki 5 ljudi, ali če imam 5000, ki smo enako našlo, ker maša nam ne maša, ali pa bo služe, kako še koli, pa ne bo služe. Meni gre za te osebe, ker s tem, da nekaj se romašo bi svojo virsko pripadnost, se romašo bi svojo čevečnost.